Letošnja glasbena mineštra je bila že osma zapovrstjo. Gre za sklop dramske igre in glasbe. Tokrat je zgodba tekla o izdaji novega šederškega rumenega tiska, o reviji Vaš magazin. Zgodba se prične s prihodom novinarjev v pisarno, ampak nihče ni imel ničesar pripravljenega, saj bil en dan predtem 21.12.2012 in so si računali na konec sveta. Šefica je bila seveda čisto pobesnela, saj bi morali biti članki spisani že do večera, ker naj bi revija že jutri šla. Tako se začne hektično in za gledalce precej smešno ustvarjanje prispevkov za revijo. Zgodbo dopolnjujejo glasbeni vložki. Vlogo scenaristke in režiserke pa je že tako kot prejšnja tri leta prevzela Mateja Košir.